Zdravo, tukaj Valentin. Ravno kar sem bil na 3-urni delavnici v tovarni podjemov, kako pripraviti zmagovalno vsebino za spletno stran. In na koncu je bil predvsem poudarek na pomembnosti video posnetkov. Torej, da na lastno spletno stran, zlasti, če ponujamo posebno neke storitve ali izdelke, da posnamemo kratek video, ki ne bi bil dolg nekje do 1 minute, v katerem se na kratkem predstavimo sebe in svoje izdelke ali storitve. Predavatelj je napovedal, da bomo v sklopu te delavnice tudi posneli 30-sekundni video, na katerem bomo povedali, kdo smo in kaj počnemo. Vendar na koncu tega ni uresničil, ker je razumel, da ima zelo veliko ljudi tremo pred snemanjem oziroma pred telefonom, ki ga je poimenoval majhna črna škatlica. Dejansko je strah pred javnim nastopanjem še večji od strahu pred smrtjo. In veliko ljudi ima predsodke glede tega, kako izgleda na fotografijah ali na videoposnetkih. Imajo torej slabo ali nizko samopodobo. Jaz jih seveda razumem, kajti pred 10 leti, ko sem začel pot osebnostne rasti, sem imel tudi jaz ta problem. Potem pa sem ga počasi premagoval, začel sem se snemati na video, tako kot tale vlog. In sedaj po 10 letih, ko imam posnetih več kot 500 videodnevnikov, je ta predsodek odšel. Ni mi pa samo snemanje, torej vaja snemanje samega sebe, pomagala pri tem, da sem ta strah ali odpor premagal. Strah je lahko povezan z raznimi podzavestnimi miselnimi vzorci in usporedno sem delal tudi na tem, da sem preko spletnih tečajev in pisanja pisnega oziroma tipkanega spletnega dnevnika še dodatno oziroma še bolj poglobljeno analiziral, ozaveščal in preobražal lastne miselne vzorce. Pri meni je bilo najbolj izrazito to, da sem imel močan strah glede tega, kaj si bodo o meni mislili drugi. Torej, ko sem samega sebe opazoval na fotografijah ali na videoposnetkih, sem posledično tudi sam sebe obsojal in kritiziral oziroma si domišljal, kaj si bi drugi lahko mislili, ko bodo videli mojo podobo na fotografijah in na videoposnetkih. Video je torej zelo koristno orodje, zlasti pri prodaji preko naše spletne strani. In če bi kdo želel odstraniti ta strah pred javnim nastopanjem ali pred tem, da ga drugi vidijo na fotografijah in na videoposnetkih, potem si lahko pogledate podporne povezave v opisu tega videoposnetka ali pa me tudi osebno kontaktirate in lahko se tudi oglasite k meni na psihološko svetovanje. S tem sem se že pred nekaj leti profesionalno ukvarjal in sedaj od septembra 2019 zopet v Mariboru ponujam te storitve.
Več o meni lahko tudi izveste preko spletne strani valentinrozman.si. Na voljo imamo vrsto spletnih tečajev in knjig, ki pomagajo pri izboljšanju samopodobe in večjemu sprejemanju samega sebe, ter na splošno posledično, da se poveča uspeh na vseh življenjskih področjih, tako pri partnerskem odnosu, kot tudi v poslu. Hvala za posluh in nasvidenje.